Zdravo. Moje ime je Peter, prihajam, rojen sem bil blizu tega pogleda, v bistvu v selu po imenu Selo. Zelo malo bom govoril o lesu, sorry. Ne vgrajujemo skoraj nobenega slovenskega lesa, pa lahko v drugi priložnosti povem na žalost, zakaj pa upam, da ga kdaj bomo. Samo to bo bolj pokroviteljstvo kot biznis, na žalost. Ja. Jaz bom pa kar z eno zgodbico začel. No. V bistvu, tako bom rekel, za nas je v bistvu gostoljubje pomen deljenje vrednot pa izkušenj. In bom tudi na ta način v bistvu predstavitev kulture našega podjetja naredil, kot deljenja izkušenj pa naših vrednot. Sicer najbolj bom na zgodbo povedal. Kitajska je, prebral sem jo, ko sem bil majhen, ampak je padla v logiko dosti kasnej. Mali kmetič, ne? Oziroma tako gre, ne, se začne. V bistvu gospodar je razpisal, je naredil razpis, ne, da bo dal skrinjo zlata tistemu, ne, ki bo točno čez eno leto na isti dan prvi ugledal sončne žarke. Ne, tisti, ki ga že poznate, mora biti, ampak je zanimiv znotraj tega konteksta. In seveda so se vsi zapodili strastno delati, ne, spredali so na najvišji hrib, v bistvu gradili so turne, spuščali balone, delali blazne analize, kako bo sonce prišlo, kam bo prišlo, pa tako naprej. In kaj je šlo skoraj leto že okoli, bil ta pač mali kmetič vedno bolj zafrustriran, žalosten je hodil gor pa dol, seveda ni mogel nič od tega narediti, kar so drugi delali. In pol ga vidi oče, ne, na predvečeru v bistvu tega tekmovanja in mu reče, kaj pa tako žalostne, ne, kaj pa je narobe. Prav, lej, nimam šanse, sem probal vse živo, ne, ampak sem čist izven konkurence, v bistvu ne moram niti blizu, ni šanse, da bom prvi videl sončne žarke sploh, ne. Pa mu reče, oče, nač, pet na isti hrib, ne, pa pogled točno v drugo smer, v bistvu, kot gledajo vsi drugi, ne. In res, ne, sonce vzide in se najprej pokaže na hribih na nasprotni strani in tako mali kmetič dobi skrinjo zlata, ne. Zdaj, to je ena stvar, ki je zaznamovala, recimo, kaj je na zgodba, ki je zelo povezana s tem, ker mi delamo druga, ne. To, recimo, prvo stvar sem doživljal, v bistvu, tam, kjer sem bil doma, ne, ker sem se pa preselil v mesto, so pa vse moje socialne znanje, pa vse moje kulturne slišnje so šle v enem tednu k vragu, ne, v bistvu nič, kar je funkcioniralo doma, ni funkcioniralo tam, ne. In sem ugotovil eno stvar, question everything, res, preupraši vse, ne da zanikaš, ne da se odtujiš, ampak pač lej, pogruntaj, zakaj so stvari take, kot so, ne, pa ti bo pojmer biti malo jasno, ali pa boš prišel do nekih zaključkov, ko jih lahko pa sam uporabaš, ne, ker tega, ker to, kar drugi delajo, enostavno tep ne gre, ne. In tako je kasnej, v bistvu še ena stvar, ki se je zgodila pa kasnej, v bistvu, ko sem začel delati, pa kol hodati, je pa to, da sem bil blazno zafrustriran. Ne. Jaz arhitekte vedno pravim, da so tako kot Ferrari, ki jih vozijo stare mame. Ne. Ker v bistvu imajo kupenega znanja, pa in kupenih stvari, ki jih poznajo, ampak pol investitori se tisti, ki oblikujejo dobesedno arhitekturo, ne, arhitekti ali pa oblikovalci in pri tem samo pomagamo. In v bistvu projeciramo kulturo investitorja v realnost. Ne. Se pravi, ne smeš se čuditi, če privabljaš opice, če ponujaš banane. Ne. Se pravi, v bistvu je zelo važno, kako se v svojem življenju orientiraš, pa kaj tista stvar, kako predstavljaš svoje delo ali pa svoj način življenja ali pa tiste vrednote, tako kot te zdaj, kaj hočeš deliti. Ne. In to se je zgodilo pol kasneje, da smo se najdeli trije mandalci, ki v bistvu funkcioniramo res tako kot en punk band, ne. Pa ne zaradi tega, ker smo prve hiške v snegu pa v dežju sami gradili, pa ker smo štaltar brez denarja, pa ker smo bootstrapali celo zgodbo do danes. Ne. Ampak bolj zaradi tega, ker smo se odločili, da imamo nekaj po zelo kasno v svojem življenju, ne, da pač v bistvu nočemo več v bistvu početi stvari, ki jih ne maramo, pa zaradi tega ne bomo pustili tistih stvari, ki jih radi delamo, ampak bomo probali narediti v nekaj, kar verjamemo, pa bomo pa videli, ne? Ampak za razliko od klasičnega koncerta na punk koncertih, ne vem, koliko poznate ljudje, ki mislijo, češ grejo ven, ampak tisti trije, ki ostanejo, so pa feni, ne? In to smo hoteli dosežiti, ne? To je bil v bistvu neka zavestna odločitev, ne? In zdaj, kako se je to rezultiralo v bistvu v celi zgodbi od tukaj naprej? Je v bistvu to, da smo prva naša taka stvar, ki smo jo dobili še kot arhitekturni biro, je bilo za opremten kamp zanimiv, v bistvu, to je bilo leta 2010, ker je bilo tole še zelo popularen, pa high-tech. V bistvu in interjeri so bili nekaj tazga. Ne. In mi, ko smo prišli v to okolje, smo rekli, mater, pa narava, pa Gorenska, pa Gortko, pa dajmo probati nekaj drugega in smo predstavili to, valjda, ta slika ni bila glih appealing v primerjavi s tistim. Ampak hoteli smo jeti nazaj, se pravi, nismo hoteli samo spolirati v bistvu teh bivalnih kontejnerjev in mi želivo pravimo, ne, ker to se tudi na enem nivoju to dogaja, samo lepše fasade imajo, pa lesene, pa notra so lepše opremljeni, ampak sama logika bivanja pa vse ostalo pa preživljanja časa v njih je pa ista, ne, je samo simulacija domačega okolja,
samo bolj na tesnem. Ne. Smo rekli, ok, pa če probamo v bistvu sodobnega človeka pripeljati bliže naravi in niti se nismo z arhitekturo veliko ukvarjali, naredili smo samo parafrazo tega in smo dobili nekaj tazga, sprav z enim oknom, ki ponuja tako izkušnjo. Ne. In to se je takrat sorazmerno dober prijel, tudi pri nas v bistvu tega skopiranega in kup, kar je super, in v bistvu se je izkazalo, da je ta naš način, da gledamo v bistvu na IT posel, pa na te stvari, pa na družbo, kako se odvija, da bo šla vedno bolj preč od narave in da mi silimo točno v nasprotno stran, da je nekaj, kar je super. Ne. Danes recimo te take hiške, mislim, da je rekord je $400 na noč. Ne. V bistvu se oddaja. Druga stvar, kjer smo pa probali tudi v drugo smerjati, je pa to, vsi vemo, da če se lotimo razvoja turistične destinacije, rabimo tele tri tipe najmanj, ne. Se pravi, marketaša, ki je v bistvu vas navdušen, polhan idej, ne. Potem imamo enega strokovnjaka za turizem oziroma za gostinstvo pa tako naprej, ki je skeptičen do vsega, ker ta izum pa ima svoj prav pa svoj način, pa imaš na koncu še arhitekta, ki mu gre ta pa valj, da oba dva samo zeli na živce, ker on pa najbolj ve, v bistvu, kako morajo stvari biti narejene. Ne. In tukaj lahko vidite, ne, ta nima nobene obrtvi dvignjene, ta ima eno, ta ima pa že dve. Ne. Ne, skratka, v bistvu, cel proces je blazno dolg, zapleten, traja tudi po eno leto pri resnih projektih, ne. V bistvu pa na koncu v bistvu nobenemu teh projekti všeč, plus da ima občutek investitorsko s celo zgodbo, da ne laufa tako, kot bi mogel. In tega smo se lotili zelo na začetku in kar smo naredili, v bistvu probali smo vse te ljudi združiti, ne. Pa vemo, da so se vsi zelo različni, ne. Ampak v bistvu saj na isto musko plešajo. Se pravi, imajo nek skupen cilj, imajo neko skupno agendo in v bistvu z veseljem to počnejo. Ni neka travma. Plus tega, da se je izkazalo, da je ta proces bistveno hitrejši, veliko bolj zabaven in da so tudi rezultati veliko boljši. Ne. Zdaj, naši prostori, recimo pisarne, ne, pri nas zgleda nekaj tazga, najemamo eno staro garažo tukaj v Ljubljani, na Jesenicah, to so slike od danes, kot vidite, arhitekti ne hodijo tako zgodaj v službo, kakor pa delavci. Ne. V bistvu to, ki se dogaja na Senicah, ne, pa imamo gradbišča, v bistvu, ampak v bistvu tam, kjer se pa začne, je pa v bistvu kle, ta fond nažalost ne dela z nami, saj zaenkrat še ne, ampak v bistvu je pa, so imeli pa menihi budistični eno pravilo, da preden zgradiš karkoli, moraš en dan meditirati na lokaciji. No, mi meditiramo en teden na lokacijah, se pravi, kor cele zadeve se pri nas zgodi in sicer zgleda bolj takole, dosti manj atraktivno, ampak v bistvu, kar naredimo, je, da vse te mojstre, ki sem jih prej pokazal, se pravi in marketing, in v bistvu pač strokovnjake za turizem, in lokalne investitorje, in gradbince, in gasilce, tale kle gasilc, zelo pomemben, in v bistvu predstavnike občin, se ga v enem tednu na lokaciji, dela na lokaciji, zmlečemo za eno mizo, ne, tudi v bistvu ljudi, ki delajo skozi na zemlji in tam vejo za vsak jark in vejo, kam voda teče in kje zaliva in kje se ne sme graditi in tako naprej. Ne. In v enem tednu pridemo do tega koncepta in ki ti ljudje v njem živajo in tako zgleda recimo, to sliko je obrnil, ampak tako zgleda v bistvu po prvem dnevu in kupenih listkov, ki so jih ti pustili. Ne. In kle, naš krajiner Luka, ki se matra, zdaj to vse so to neko logiko skupaj spraviti, ne. Tako zgledata tretji dan, vmes gremo pogledati spet na lokacijo, tako zgledata tretji dan, ker imamo makete, ker v bistvu ne mi, ampak vsi, ki sodelujejo, predstavljajo te hišce in se pogovarjamo in dobesedno igramo neke vrste monopoli, ne, da potem pridemo do nekega rezultata, ne. Zdaj, cela stvar je samo v vrednosti, ne, se pravi v dodani vrednosti, ki smo jo sposobni generirati, ne. In glavna zadeva je to, kar mi delamo, mi samo facilitiramo v bistvu cel ta proces zaradi tega, ker je vrednost te vode v Bohinju nič. Ne? V Sahari pa 3000 evrov, če je treba, če jih ima slučajno sabo. In v bistvu, se pravi, produkta nikoli ne definira produkt sam, ampak vedno njegova okolica. In to, kar mi probamo delati, tudi recimo že od samega začetka vključujemo krajinerje z dneva ena, ker je v arhitekturni praksi kriminal pri nas, v bistvu je, da skupaj razvijamo z vsemi okolje, v kjer mu bo v bistvu ta objekt, vključno objekt je tudi samo okolje za izkušnjo, ne, ki je na koncu taka. Se pravi, kljub temu, da gradimo hiše, da gradimo v bistvu objekte, da imamo industrijo, da imamo pisarno in vse te stvari, percipiramo sami sebe kot del industrije gostoljubja. Ne. Ker to je naš cilj. Ne. Zdaj, ena stvar, ki bi pa še na to temo dvomil vse, ne, je pa zanimivo, ne, ko potuješ v kol, pa ko uporabljaš druge jezike, ne, ugotoviš, da vsi razen nas v Sloveniji, pa sploh v besedi pravimo vedno, da se odraža kultura naroda, ne, in to lahko klemer biti spet potrdimo, ne, celo v bistvu v Švici, ko se gre študirati, v bistvu to študiraš turizem ali pa hospitality. Ne. To nista dve iste stvari, niti podrazno, niti približno. Ne.
V bistvu eno je več ali manj, kako privlačati ljudi na en prostor, bom zelo banaliziral, ne? Druga je pa način, v bistvu, kako se ukvarjamo z njima ali pa kakšen pristop imamo do samih v bistvu, gostov. Ne? In to, kaj bi nas predil? Ne? In ponavadi je to težko prevesti. Ne? In pol je jasno, ne moreš prevesti nekaj, ne vem, eno besedo, ki pol pade v stavk. Ne? Najbolj hecno je, da mi to besedo imamo, ampak jo ne uporabljamo nikjer. Ne? In to je recimo ena taka stvar, ki bi danes vse spodbudil tudi pri načinu razmišljanja, da pač pogledate malo drugo stran, ne? Pa da se tam veliko zakladov skriva. Ok, hvala. Thank you.